Pred skoraj natanko 15 leti so prvič tako rekoč uradno skupaj zašpilali Simon Avsec, Marko Dolez, Boštjan Požar in Peter Žnidaršič, ki jih odtlej poznamo pod skupnim imenom Ana Popedan. Pa ne le pod tem, saj se predstavljajo tudi v etnoakustični različici kot Ante v Pedantem banda ali v vokalnem anademskem popevskem pulpetu, pa še kako drugače. Fantje, ki imajo rojstni dan 7. novembra, bodo obletnico proslavili z velikim koncertom v Pivški skali 24. novembra. Poslušalcem pa bodo kmalu podarili tudi novo četrto ploščo, ki jo sicer obljubljajo že kar nekaj časa. No, zmotili smo jih med snemanjem v improviziranem studiu pri Marku Petelinjah in jih najprej povprašali, zakaj je pravzaprav toliko časa trajalo od tretje do četrte plošče. Dolgo je trajalo, no, 2001. smo meni to izdali in skrajni cajt je, da kaj posnavemo, upam, da zdaj pa bo. No. Pa še obletnica je dobra prilika za to, čeprav je zdaj božični čas, vsi izdajajo te božične plošče, pa zdaj naša na bolj mrde pala tako na plodna tla, kot bi v kakšni drugimi deli leta. Demo posnetke za novi album so Popedanci naredili že v začetku leta. Začeli so tudi s pravim snemanjem, na koncu pa, kot pravijo sami, ugotovili, da je časa za želen rezultat premalo in da je bolje, da se s ploščo ne hiti. Pesmi so lepe in jih je škoda, da ne bi izvenele v vsem svojem sijaju, so zapisali na svoji spletni strani. Plošča bo dobra, obljubljajo. Kaj to pomeni dobra v tem primeru? Jaz ne vem. Recimo, da kaj svem, od tretje plošče mora biti vidna neka razlika in napredek, recimo. Ne? Tako da se vidi, da smo mi glasbeno zrasli, da smo osebnostno zrasli, da tako, ne, da se vidi, da smo starejši, bolj modri, bolj pametni. Tako mora, tu mora biti čutiti na plošči, če ne bo, pol bo hodiš. Ne? In, no, sej, glavnem, kar se pa tega tiče, da smo dolgo cajta napovedovali, mi smo tudi upali in mislili, da bo prej, samo očitno, pač če nagrije, nagrije, ne. Delaš tako, kakor jemeš cajt, kakor se počutiš, kakor gre naprej in takrat bo, kadar si sposoben jo narediti, ne. Zgleda, pa da nismo taki ljudje, da bi se znali prisiliti, ne. To je to. Torej, spontanost, ne, še vedno ena od vaših bistvenih vrlin. Avtorski tandem, Boštjan, Simon, še vedno v akciji tudi na tej plošči. Ja, ja, še zmeri, bolj ko ne muziko, bolj ko ne jaz, če Simon kakšen hit napiše, ker bolj tak šlager je, fin za šlagerje, ne, za te hitove, ki pa to naratajo, ampak še najbolj so pridelni za kakšne radije, bolj ko kar moje skloskovanke. Ampak nekako se nam poklapa dobro, no, mislim, da tudi ta plošča bo prinesla lepe pesmi, meni se dopadajo, mislim, vsem se dopadajo, tudi teksti so rušni, tako da mislim, da bo fajn. Ponovadi dolgo na lovorikah spimo, pa rabimo malo več cajta, pa precej stvari smo delali, te predstavo Viže in še podobno zgodbo, meskrne se sigurno kakšno leto potegnilo nazaj. Še kaj sem pozabil, tudi avtorstva, ja, pozdravljamo se malo tam, nas potegnilo nazaj. Zdaj je že pasalo toliko cajta, da se ne sekiramo več, zdaj, ali bo tu jutri, ali bo čez 2 meseca, ne, je čist isto v bistvu. Ne. V Aninih komadih se običajno najde mali človek, lahko tudi čisto konkretno z domačega pjuškega konca, saj so pesmi vsaj večinoma v pjuškem narečju. Ostrino pa omilijo duhovita, šegava besedila, polna ljudske modrosti ali, če hočete, zdrave kmečke pameti. Kot kaže, pa so z leti postali nekoliko bolj prijazni. Ma, ja, postavili smo se v kot malega človeka, ampak že smo malo zavestno, preden smo začeli nasploh delati komade za četrto ploščo, no in Boštjan, ki je več ali manj avtor vseh komadov, več ali manj tudi muziko je naredil, smo polno debatirali, preden se je začela plošča delati. Tudi smo nekako malo načrtno rekli, da bomo morda tekste pisali bolj socialne, bolj ljubezenske, ker tretja plošča je bila res, je bila žilava, ne. Tudi tako smo bili jezni, da tudi imena nismo dali, ne. Tako da ta plošča je, ima več izbora, bi se rekli, besedilnega izbora, ljubezenskih pesmi, bolj tako življenja nasploh, nečkaj grozno, vse kot po drugih. Ne vem, morda smo prišli tudi take cajte, da bolj sečemo po sebi, ne, ker tudi kar zahtevamo od sebe polno in stvar se odvija, no. Še 2 komada do konca, jaz upam, da bomo to posneli in to je to. Prej z leti postajate tudi bolj prijazni.
No, govorimo seveda, danes seveda govorimo o Ani Popedan, čeprav ima vaša skupina več inkarnacij. Nekaj časa ste zveneli kar jezni na Anteta, na tisto obliko, pač, v kateri igrate bolj etno pa akustično varianto. Verjetno ste ga zdaj tudi pustili za nekaj časa ob strani. Ma, niti ne, še zmeram je Antet, se Antet je bil preč popularen, zato smo ga že prej pestili na strani pred leti. Zdaj pa še zmeram na obive živali zbore. Zdaj pa Anteta tako predvsej je popularno v predstavi Viža in Ugriža smo jo uporabili, tako da se je pol spet vrnil in spet smo začeli dobivati ponudbe za ta nas, tako da smo tudi parkrat letos nastopili v tej varianti. Ma, kakor pravim, zdaj pa Ana Popedan je vse, je pevski zbor, anademski pulpeti in Ante Popedante mi se pač prilagajamo tudi publiki, na vem, koncu koncu. To je edino naše prilagajanje, tudi da znamo v vseh verzijah zašpilati in pol najboljši pasaž tudi med kakšnimi velkravaterji in tako, da tudi pol vabijo na kakšne, ne vem, sprejeme in državniške prireditve in pol se daj tudi, Ante je fajn tak, ker je dobra inkarnacija Ane, pa pol nam je lže, pa kot rockerjem nam je lže pol v tem. Dobro, za na bencinske pumpe je špilati recimo je fajn, ne? Ne rabi neke tehnike. Ponovadi, kadar je tehnika po Ante, ti je slabša, ne, lepše. Ante je za tako 50 ljudi v prostori, pa za se zašpila. Ne. Najbrž ni glasbenega žanra, v katerem se Ana Popedan ne bi preskusila v svojih različnih inkarnacijah. Igrajo praktično vse. Tudi stare jugoslovanske domovinske pesmi, ki se marsikomu zdijo le zafrkavanje in provokacija, marsikdo pa jih vzame čisto zares. To je pač naša zgodovina, pravijo fantje. To je tako, ne. Te pesmi so bile in konc koncu, zakaj bi zdaj zatirali ene stvari in potvarjali zgodovino, ne. Konc koncu Jugoslavije je bila pesem, ko se vsi žvižgali, ne. Recimo še, ko sem bil jaz, star 10 let. In ne vem, zakaj jo zdaj ne bi igrali, recimo, tudi če ne je pač politična klima tašna in mrskršen pač zaviha z očmi, ko jo zasliši, jo samo malo pa moraš ipak imeti občutka, no. Da recimo te komade nekako ohranješ in da pač se jih ne smeš sramovati, ne, se konc koncu se sramuješ pol svoje zgodovine. In tistega, kar si bil, kar smo bili vsi. Žlahtni godci, najboljši domači koncertni bend, bend z jajci, čisti rock'n'roll. To je le nekaj od oznak, ki so si jih pri kritikih prislužili fantje iz Ane Popedan. Kot kaže, ti zanje nimajo slabe besede. Isto pa velja tudi za poslušalce. Je ni, ne vem. Tudi ličeri smo se pogovarjali. No, zdaj imam priliko, da vas povabim 24. novembra je velika grande fešta v Pivki. In no, pač praznovanje 15. obletnice Ane Popedan in tudi na, bi se rekel, na odziv vseh zvest, legend slovenske glasbe, ne, ki smo jih povabili pač kot goste, niti eden rekel ne. Ne. In bi se rekel, tako prav začutiš en tak slog spoštovanja, ne, ki res, no, jaz res imam ta občutek, da nas ljudje spoštujejo ob vseh teh vragolijah in čarolijah, ki smo jih izganjali. Ne, zdaj, pač tudi 10 let nazaj, normalna stvar, tudi človek odrašča in zdaj smo že čez 30, gremo že počasih 40, pamet se obrne, ne. Ma jaz bi rekel, kar se tega tiče, tudi mi ne hodimo nobenim v zile, ne, praktično. Se nakvarimo z nobenim, mi živimo pač svoje življenje, imamo svoj bend in ta bend funkcionira, kakor funkcionira in se niti dosti ne obremenjavamo z nobenim, ne. Po moje, to je tudi zaradi tega tako, ne. Trošimo nekaj 10 tisoč evrov za video spote in za promocijo in ne nosimo urednikom na radije kafeta in plavih kuvert, da bi vrteli naše komade, ker pač komad je komad in če ga mislijo vrteti, jaz vem, da naši komadi, mrskateri, 50 komadov imamo, mrskateri bo vstal v zgodovini in zdaj, če ga bodo vrteli vsak dan ali pa enkrat na letu, mi je čist ravno, čist me ne zanima. Se pa vseeno komadi Ane Popedan ne vrtijo toliko, kot bi si fantje želeli. Jaz mislim, da se enostavno, jaz ne vem, tako občutek imam, kot da, ne vem, ali imamo tekste preveč direktne, ali smo preveč vulgarni, ali ne vem, ba je, da je ena slavistka pred leti delala celo študijo o vulgarizmah Ane Popedan ali nektašnega, neko diplomsko nalogo ali nekaj v tem stilu, tako da možno, da smo pa, mrd bi mogli imeti kukar oni reperski bendi
kako se reče, sorry, lyrics, kako se reče, grde besede bi mogli biti spodi pisati. Tako da ne, staršem, tako da tu ne je muzika definitivno primerna za mlajše od 16 let, tako da to može biti velik in odrasel za poštoštvanje. Zdaj pa bi se rekli, smo pa v tem ekstremi, ne, mislim, kaj je bolj vulgarno, ne, kot gledati na primer dve joškate babe, ne, od Atomic Harmonic, ko ti skačejo po odri, ne, čist pač, če sem že direktor, ne, zdaj kaj je vulgarnost, ne. Dobro, zdaj, meni je na primer večja ta, ne. Zdaj pa folk, sam folk to red posluša, ne, hodi v Lidl in ki si kipava biškotke, ne, in, poceni biškotke in pač je in gleda pač golico, ne, in važno, da so razporki globoki, ne. To je pa super, to je pa vse, to je pa klasika, ne, očitno ratela, ne, v Sloveniji. No, ravno s tem si mogoče povedal, da spoštovanja, ki ga slovenski glasbeniki izkazujejo recimo do vaše zasedbe, vi ne vračate ravno vsemu, kar se dogaja na naši sceni. Zdaj, mi ne smo lih neki grozno lepi fantje, bili smo, ne, 15 let nazaj, smo bili bez za pogledati, ne. Ampak še zmeram ohranjamo tudi publiko, so tudi punce in starejša publika. Meni je zelo drago, da vidim, ne vem, odzadi, na primer, ljudje, letnike mojega očeta, na primer, ne, 50, 60 let stare tipe pridejo in poslušajo. In poslušajo, ker jih zanima, ne. Tako da ne smo pa res neki hud prodajen artikel, tudi nider nismo bili, nider ne bomo, ne. In pač delamo res pač muziko z dušo in srcem za veselje, ne. Zdaj pa, če gledaš pač v srednjo ljubljansko, ki je itak vse natruborizirano na denar, ne, pač dela se za denar, ne. Tle se ne pogovarjamo, pač denar, neki zaslužimo se s tem, ampak ne bomo obogateli, ne, sam še zmeram je na prvom mestu je sreča, zadovoljstvo, igranje, zabava. In v 15 letih pač še zmeram vsi štirje tukaj sedimo, ne, in stojimo in ne je bilo sprememb še v temi bendi, Vani Popedan, smo še zmeram vsi štirje enaki, ne. In kdo od slovenskih glasbenikov Popedance vseeno še vedno navduši? To je tako težko vprašanje. Sam mi imamo dosti vzornikov, ne vem, tako lahko rečem, primer, edini, ko je odpovedal ta koncert naš, ki je rekel, da ne bo prišel, je Marko Brecelj, ko ga rečemo, vemo, da je kakršen je, malo siten, pa težko je z njim komunicirati sam. Je še zmeram ga cenim kot avtorja, rečemo, in najbrž ga vsi v bendi smo dosti. In cenimo te poštenjake, ali Istok Mlakar, Jani Kovačič, naprimer, on dela, en avtor, ki je totalno zapostavljen v Sloveniji, naprimer, ki je naredil 10 plošč v zadnjih 5 letih, pa jih nikjer navrtijo, zato ker je pa šlih tako družbeno kritičen, realen in tako se ne poje. Poje se lepo, sam moraš peti, kako si žalosten, kako si zaljubljen. A mislim, da je več ljudi žalostnih, zato tega, ki nema kaj v lonc dient, no, na našni Sloveniji. Da je več žalostnih takih, kukarunih, ko so zaradi ljubezni. No, Tako da, če imaš tam zlato uro, pa patiš zaradi ali pa trpiš zaradi ljubezni, ne vem, no, nej ti hudega. Mladoletnice jagaš, no, kupiš. No, vsekakor najbrž cenite tiste, ki ste jih povabili na svoj koncert, kot je že Pero rekel, 24. novembra. Torej, na nek način boste proslavili to obletnico z novo ploščo, po drugi strani tudi s tem koncertom bo pa dobrodelne narave, ne? Ja, mi bomo pač gledali, da pač eni stroški se bodo sigurno ustvarili pri tem, pač pokrili bomo tisto, kar imamo za pokriti od koncerta in drugo bomo dali v dobrodelne namene. Recimo za te poplavljence zdaj. Tako. Bomo pravili res tako narediti na tadno to varianto, ne bomo dajali niti nobenem občinarjem, niti nobenem humanitarnem organizacijam, ker tisto je pol sami organizaciji namen, da se preživlja, mi bomo pravili, tako ne res, makar bomo mogli jeti sami, kaj izrajhati ali pa se zidati, pa kupiti dva žakla cementa, pa zmetati skep, če bo treba, bomo šli sami, no, kukar delamo zadnje cajte pivčani, bolj tako na ta način, dobrodelne akcije. Koncert bo v športni dvorani Skala, koga vse bo moč videti na odru. Res sem kup gostov, jo, preko 20 smo jih zdaj našteli. Najprej je bilo mišljeno vse skupaj malo manjše, potem pa šlo čez ene, če vse skoraj že razumne meje, da bo že težko strpati, ene 3 ure bo sigurno trajalo. In nabrali so se res eminentni gosti, preko pop-rock scene slovenske, od Evo Kovačiča, on prej omenil že. Lovšin, ja, zavedno in vsi trije, pa Tinkara, pa Anika, pa Mef, pa Feo, pa
od Zmeljkov Goga, pa od Elvis Jackson, Buda, pa Aleš Hadalin, pa Marko Kobal, operni pevc, pa Robert Vato od Big Banda, Dejša eno litro. Skratka, res en kup, rekel, znanih imen in bojo pa peli naše komade. To bo mogoče zanimivo slišati z tega vidika, ker mi bomo igrali in vsak si je zbral nekako en komad in ga bo odpel z nami. Tako to bo ena izkušnja tudi za nas sigurno in pa za slišati tudi, rekel, tudi mi bomo prvič slišali sami sebe, kako zvenimo z drugim pevcem. Ne? Da nekaj za videti bo, no, pa za slišati tudi. Naj bo torej lušno, naj bo veselo in srečno, Ana, na 20. obletnico. Hvala. Hvala. Hvala lepa. To bo tik-tak.